Spomnimo, vse od leta 2008, ko je družba Eles javnosti prvič predstavila načrtovano nadgradnjo obstoječega daljnovoda, krajani s prizadetih območij tej odločno nasprotujejo. Poteka čez hiše, čez naselja, čez otroške igrišča, avtobusne postaje in to je to, s čimer se mi ne strinjamo. Že zdaj ni upoštevan 15-metrski varovalni pas v obe smeri od osi daljnovoda, kot ga določa veljavna zakonodaja, posledično ne bo niti v primeru nadgradnje, opozarjajo v društvu. Mi nismo proti daljnovodu, proti elektriki, proti modernizaciji, ker se zavedamo, da pač razvoj mora dalje, ampak smo zato, da se zadeve take, posebej, ko se novo gradijo, da se ukopljajo ali odmaknejo iz ven poseljenih naselij. Tle ne gre samo za nas, ker smo že malo letih, tle se gre za generacije, ker kajti ta daljnovod bo stal najmanj 50, 60, 70 let. Mi pa vemo, da to je problematika, ki jo je treba zdaj rešiti. Tudi zaradi negativnih vplivov elektromagnetnega sevanja na zdravje ljudi. Povečanje prenosnih zmogljivosti namerava naložbenik Eles izvesti v skladu z uredbo o vzdrževalnih delih. Mi menimo, da to niso vzdrževalna dela, sploh pri tem, če se nekje stebri povišujejo za 20 metrov, razširijo za 6 metrov, to niso vzdrževalna dela, ampak to je novo gradnja, za katero je potrebno dobiti gradbeno dovoljenje. S temi argumenti so v društvu v 4 dneh zbrali 314 podpisov krajanov oziroma skoraj 13% vseh volilnih upravičencev v občini. Peticija z vsemi prilogami bo v prihodnjih dneh romala na številne naslove od vlade, pristojnih ministrstev do varuhinje človekovih pravic. Občina Šmarješke Toplice še ni izdala, bom rekla, soglasje za postavitev tega daljnovoda v Beli cerkvi novega. Še vedno se nagibamo k temu, da občane še naprej zaščitimo. V ekološkem društvu so sicer pravico pripravljeni iskati na vseh možnih inštancah. Ali Evropi ali kakorkoli drugače, definitivno elektrika nad glavami naših otrok ne bo.